zdravljeni v Bad Sklan Kirchheimu. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, yeah. You're over it, I've been done. We're so toxic. Was ist euch? Siehst mich? Ja, nicht gleich so gondole zlu mich nehmen. Očitno? Očitno, ich treba prevjeriti. In kaj so ugotovila? Da niti moj S ne gre noter. Kaj še lepo moj, ki je še večji. Ja. Tako da očitno bomo mogli vsakič dati gumo dole. Ja, tako da slaba za Bad Klein Kirchheim. Ja, minus Ena točka. Zvezdica manj. Da gre dole. Remove your front wheel here. Okay. Ja, po mojem morva. Spet to te pa bomo tam. Ok. Okay. Pravo gremo. Prvi feedback mi še vedno ni všeč te gondole. Še vedno smo na štirih točkah. Ja. No, pa pejmo. Zdravljeni v Bad Sklan Kirchheimu, oziroma na Bad Sklan Kirchheimu, oziroma Skigebit. Heiseburg. Vrh je Heiseburg. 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 Kaiser. Razgledi so fenomenalni. Ja, je pa to drugi del vprašanja, kjer je najdaljša proga v Evropi, MTB proga. Zdaj sva bila, prej sva bila na peci. In greva preveriti, ali mogoče tle je daljša proga. Kaj drugega tako nimamo za preveriti, kaj drugega tako tle ni. Cena je 42 evrov za cel dan, tako da razen, če naj jo ta proga navduš ful, se verjetno ne bova več lepo javila. Upam, da nam zmrznu, ker je to vse, kar imam samo. Stopinje pa verjetno je... 13, 13 če se ne moram, ja. Na vrhu, ali 14. V spodih pa ni nič kaj več, je pa jih 17. Nič, greva probat, a ne? Ja. No, zdaj pa lahko narediš tak prehod, kakor si hotla. Low Country Trail. 1000 metrov višinca. Dajmo. Tadi so našopali tele proge noterej. Pa to kovinkov naprej pa nazaj. A to je zdaj še nek drug trail ali kva? Trail in pol, ej. Važno, da so dali modro barvo. Rajš ne vprašam, kakšna bi bila pol zelena. Drinks and snacks. Koče pa šla pa tle pol kaj pojes. Čakaj, zakaj sta pa zdaj tle levo pa desno? Feel them the no like trails. A to je kao še nekaj tle levo, ali kva? Ja, to je pa Feldamzi. No like trails. Ja, to je pa tiste dvete druge. Sam ne prideš do Žičence, ne? A kar nekam prideš? Prideš do jezera. Kaj, moraš iti po dolini do gondole? Kaj? Moje. Ok, pol ne greva tle. Tako ne moram se odločiti, da mi je všeč ali mi ni. Po eni strani se mi vleče k smrku. Po drugi strani imaš pa pol. Na vsake 3 km imaš 100 metrov, ki so ful lepih, pa so mi ful všeč. Yeah. Round 2! Zdaj smo šli pa malo hitreje, ne? Ja. Hvala, kva so one T8 in vse druge proge. Ta roza sta oranžna proga, ki jo vidite, je Flow Trail. T8 je pa tamle dole rdeča. In bi mogli iti vse okoli gore, kar se nama pa ne da, tako da bova sam Flow Trail vozila. A ne? Ja. Prejšič sva na peci ugotavljala, kakšna je podlaga na progi.
fajn, skoraj zasvaltiran pesek, ki je to izbit skupaj. Bil. Danes pa ni bil pesek in je Valentina rekla, če je mogoče to isti pesek, ki ga ustvarjajo, uporabljajo za asfaltiranje, tok je zbit, da človek misel, da je asfalt. Jaz sem za trenutek že res pomislil, da je, ker sem pač neumen. Pa da imaš črno podlago in da res misliš, da je asfalt, a ne? Ja. Ja, genozo. No, in zdaj gremo naprej. Če pričakujeva kakšno zaston karto zaradi teh izjav. Kva žlajfaš, ej? Ne čuješ progo? Roko na srce. Do tele točke je proga dost bedna. Ja. Jaz sem se zasačila, da sem čisto razmišljala v službi in sploh nisem razmišljala kot kurom. Je kaj pa mate? Je slan kamen? Kaj je to lušne? Ja, Valentina je našla sestre. Zdaj sva parkrat odfurala, tako da zdaj je pa čas za Valentininih 30 sekund. Parkurs. Da izkoristiva vse, a ne? Vse je šla Vali malo tle trenirati, ki bi rada malo napredovala. Pa bova šla pa še pump track v zadnji pogledati, kako je. Kaj si malo falila, en ovink? Ja, malo sem se slabši odpravila. To sploh ni. Ko? Jesus. Pašno smer so šla, lej. Tam trek. No, zdaj sva zaključila. Bad Klein Kirchheimu. In mogoče sem bil na začetku za odtenek preveč strok, tako da če greš malo hitrej, ker že poznaš progo, je vsekakor bolj zabavna, ampak še vedno pa ne moraš iti mimo dejstvo, da je pač po mojem to bolj family linija. Čist fajn, da sva to poskusila, šla, prevedla, kaj je. Zdaj pa še glavno vprašanje, kjer je daljša proga. Daljša je pa v Bad Kleinkirchheimu, kjer je več kot 15 km dolga. Poleg tega, tudi če ne bi bila daljša, se pa čuti, oziroma imaš pa feeling, da je trikrat daljša. A ne? Ja. Glavno, to je to. Bad Kleinkirchheim je daljša proga. Če se hočeš voziti najdaljšo progo v Evropi, po vsej verjetnosti, pač prid sem. Ja. Zdaj, od petih zvezdic bova dala... Koliko boš dala? Koliko boš dala zvezdic? Jaz bom dala 3,5. Hidro ziga zen. Čau. Sarakabar, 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 whatever.